Predstavljamo vam vozilo Audi A4 Avant z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 40.141 prevoženih kilometrov. Vozilo ima oba zadnja izpušna lonca brez poškodb in sta v odličnem stanju. Zadnje levo vzmetenje brez poškodb, enako na desni strani. Vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb. Obe zaščiti podvozja prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila z rahlo površinsko praskico na nevidnem delu, drugače je v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče tudi brez poškodb, s pneumatikami letnik 2020 ter 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče prav tako v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2020. In imajo 7 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb, ter prednje desno platišče tudi brez poškodb s pneumatikami letnik 2020 ter 6 mm profila.